danes v novicah med drugim. Kako poslujejo podjetja in podjetniki med epidemijo? Evropska sredstva za kolesarske poti v občini Brežice. Krajevna skupnost Podgrad vabi z naravnimi lepotami. Lepo pozdravljeni. Nekatera podjetja so epidemijo COVID-19 dobro izkoristila. V regijski, gospodarski in območni obrtno-podjetniški zbornici ocenjujejo, ker imajo tako večja in srednje velika kot majhna podjetja naročil dovolj, da bo to poslovno leto uspešnejše od minulega. V maju smo na dobri poti, kažejo zadnji podatki iz podjetij, pravi direktor gospodarske zbornice Dolenjske in Bele krajine Tomaž Kordiš. Da bomo ohranili najprej seveda delovna mesta, da bomo ohranili svoje kupce in seveda, da se bomo lahko naprej razvijali tako gospodarske družbe kot tudi sama regija. To je pa tisto najpomembneje. Čeprav uradnih podatkov še ni, pa na zbornici, tako Kordiš, predvidevajo, da so podjetja lani v primerjavi z letom 2019 ustvarila za 7% manj prihodkov, prav tako se je znižalo število zaposlenih. Ta hip je ena najbolj perečih težav dobava pol izdelkov v avtomobilski industriji. Zaradi izjemnega povpraševanja, ne samo v avtomobilski industriji, ampak tudi v ostalih industrijah, dejansko na globalnem trgu prihaja do zamikov. Zaradi tega tudi naša podjetja določena so bila primorana v zaustavitev proizvodnje. Več mesecev pa je po odločitvi vlade stala tudi dejavnost mnogih obrtnikov in malih podjetnikov, ki se zdaj sprošča. To pomeni, da od naših članov najbolj nekje posledice še vedno čutijo gostinci, tisti, ki ponujajo nastanitvene obrate in pa pač vsi tisti, ki nekako delujejo v dejavnostih, kjer je bilo dolgo časa omejeno število ljudi, ki se lahko zbira. Medtem, ko malo gospodarstvo po večini deluje, pa, tako Bratoževa, gostinci še vedno čakajo novi PKP zakon z ukrepi prevzanje. Gre predvsem za povrnitev stroškov, fiksnih stroškov in pa seveda tudi povrnitev izgube prihodka. Kajti večina z izjemo dostave hrane ni delovala od sredine oktobra do marca. Zdaj so veseli, da lahko delajo kljub strogim epidemiološkim ukrepom in potrdilom gostov. Tudi zdaj, da delamo s polno močjo, pa wow, pa vsi ta trgamo po šivi, v bistvu mi moramo drastično, da bi mogli to delati 2 leti, 3 leta, da bi dosegali v bistvu enako s to, kar je bilo prej. Žal pa to mislim, da fizično ne bo mogoče. V hiši Fink v Jerči vasi, pod okrilje katere sodi tudi restauracija Sitola na glavnem trgu, smo v zadnjem letu imeli v mislih predvsem zaposlene, pravi Damjan Fink. To nam je bil ključni del, da zaposlene obdržimo aktivne, da niso pasivni, da ne čakajo doma, kaj se bo z njimi zgodilo, ker imajo doma družine in tukaj smo veliko delali, tako da smo imeli vse dostave, na vse klice naših gostov smo se odzvali in nekako delali z roko v roki gostom in zaposlenih. Fink zagotavlja, da se bodo še naprej trudili tako za zaposlene kot goste, ki jim želijo zagotoviti čim bolj kakovostno ponudbo. V občini Brežice pa se veselijo evropskih sredstev za ureditev kolesarskih povezav Brežice-Dobova in Brežice-Krška vas. Za 6,8 milijona evrov vredna projekta je občina pridobila 3,6 milijona evrov sofinancerskih sredstev. Občina Brežice je pridobila praktično dve kolesarske steze. Ena je Trnje Mostec-Dobova v vrednosti 3,5 milijona evrov, od tega bomo praktično 2,3 milijona evrov pridobili evropskih sredstev. Druga kolesarska steza pa je od Brežic proti Krški vasi in pa od Brežic, delno tudi od Brežic proti Čatežu. Vrednost te pa je 3,3 milijone in dobimo 1,3 milijona evrov. Gre za zelo obremenjene cestne odseke, z rekonstrukcijo pa bodo precej izboljšali prometno varnost.
Trenutna cesta, ta regionalka R2-420 je zelo nevarna cesta, bilo je tudi že nekaj prometnih nesreč in ta kolesarska steza, ki bo umeščena zraven regionalne ceste, ki bo tudi rekonstruirana v tem času, izgradnje kolesarske steze bo veliko pripomogla tako k varnosti prometa, varnosti kolesarjev, potem neka sigurna povezava med Brežicami in Dobovo. Sočasno z našim kolesarskim stezom se bojo urejale tudi ceste, to gre za cesto Brežice, Dobova, praktično vse do Rigonc v vrednosti 5 milijonov evrov in pa tudi cesta Čatež, Krška vas v vrednosti 3 milijone evrov. Cesti veljata za precej obremenjeni in nevarni. Sicer pa bodo z ureditvijo kolesarskih stez izboljšali tudi standard na turističnem področju. Obe kolesarke povezujejo tudi predvsem turistične točke. Ena gre proti Dobovi, proti Radizoti, druga proti Čateži in pa seveda zadnje čase je izjemno pomembno tudi ta turizem, kot so zidanice in podobno, kar pomeni seveda, da s tem, ko bomo od starega mosta nekako naredili kolesarko proti Krški vasi, se odpirajo možnosti za kolesarjenje tudi po poteh, ki niso kolesarske steze, so pa vinske poti ali kaj podobnega. Z urejanjem nevarnih cestnih odsekov in kolesarskih poti si na občini Brežice želijo nadaljevati tudi v novi evropski perspektivi. Eden najbolj perečih odsekov je cesta proti Pohanci. Nadaljujemo v krajevni skupnosti Podgrad, eni izmed 23 krajevnih skupnosti v mestni občini Novo mesto. Razteza se na obronkih Gorjancev slabih 15 km od dolenjske prestolnice. Prebivalci se imajo za Podgorce oziroma, kot pravijo sami, za Vrhogorce. Življenje v krajevni skupnosti Podgrad se je od nekdaj vrtelo okoli Mehovskega hriba. Nekoč je na Mehovem stal mogočen grad. Grad so pozidali grofje Višnjegorski in je bil prvič omenjen v listinah leta 1215, bil je pa zgrajen že prej. Grad je sčasoma propadal, njegove razvaline pa so uporabili pri gradnji podgrajske šole in kapele pri Vini vasi ter obnovi cerkve in župnišča v Podgradu. Sicer pa so v tankašnjih krajih nekdaj gojili številne tradicije, zdaj pa za živahno dogajanje po vaseh skrbijo različna društva. Od leta 1984 so dejavni gasilci. Najbolj smo ponosni, bom rekel, na ta dom, katerega je, ki je bil zgrajen tam do leta 1999, sicer s pomočjo tako članov kot tudi krajanov in same krajevne skupnosti. Krajevna skupnost je sicer bogata z lepotami narave, hribi prepletenimi s pohodniškimi stezicami in prostranimi gozdovi. Ljubitelje slednjih privlačijo gozdovi v Radohi. Njena glavna 20-kilometrska pot poteka vse od vznožja Mihovca in se v krogu vije skozi gost in nas varno popelje nazaj do Podgrada. Krajevna skupnost leži na zakraselem delu Gorjancev. Območje je kraško, nahaja se veliko vrtač. Tukaj je registriranih preko 50 kraških jam, nekaj od tega jih je žal tudi onesnaženih. V tankašnjih krajih pa odmeva tudi vsem dobro poznana harmonika. Med drugim od leta 1996 deluje ansambel Mladi Dolenci. Z našim nastankom ansambla pa se je v bistvu interes za ta inštrument pretonorcev povečal predvsem med zelo, zelo mladimi. Tako da zdaj v bistvu vsake vasi igra kar nekaj harmonikašov. Krajevna skupnost Podgrad deluje od leta 1976 in je bila ustanovljena željo po hitrejšem razvoju. Tako so sčasoma dobili električno, telefonsko in vodovodno omrežje, najbolj pa so se razveselili asfaltiranih cest. A potreb s tem še ni konec. Želimo si nadaljevati delati na izgradnji športne infrastrukture, infrastrukture za rekreacijo. Pravi, želimo krajane čim bolj povezovati. Več pa si poglejte v oddajah, doma je lepo in Novo mesto živi. V sklopu programa socialne aktivacije so v območnem združenju Rdečega križa Novo mesto na Drski vnovič pripravili zelemenjavo, povezano z izmenjavo semen, sadik in lončnic ter nasveti v zvezi z vrtnarjenjem. Z dogodkom želijo udeleženci programa socialne aktivacije čim več ljudi spodbujati k vrtnarjenju, samooskrbi in ekologiji. Tako da so v bistvu
vse lokalne pridelovalce, kmete kontaktirali, jih prosili za donacije, tako da to so čisto vse donatorske sadike. Lahko nekdo pride pa prinese svoje sadike, pa jih odloži, pa si izbere tisto, kar si želi, kar bi rabil, ali pa mogoče, če nima, lahko da prostovoljni prispevek, pa si vzeme karkoli. Zelemenjava je sopomenka za povezovanje in medsebojno pomoč posameznikom. Spodbuja solidarnost, dobrosrčnost, druženje, samooskrbo, spoštovanje dela naših rok, primenjavi blago za blago, tako lahko sodelujemo vsi glede na naše družbeni ekonomski položaj. Čeprav jih je letos oviral dež, so udeleženci prihajali in celo zaplesali v dežju. Vsekakor je bila izbira sadik pestra. Imam pa na vrtu že tudi posajeno in posejano in se mi zdi to krasno, da si ljudje lahko menjamo zadeve. A ne? Večkrat sem že bil tle in vsako leto pridem na zelenjavo, prinesel nekaj zelenjave, nekaj kar veliko vzel, malo zase, malo za službo, kjer delam, imamo en velik vrt. Vabilu na zelenjavo so se odzvali tudi v knjižnici Mirana Jarca, v kateri so aprila začeli projekt Knjižnica semen. Knjižnica semen in pa zelenjava gresta odlično z roko v roki. Tudi tukaj se kaže, smo že imeli prve uporabnike. Prostovoljne prispevke zelenjave bodo namenili za sklad za pomoč ljudem v stiski. V Sloveniji že 22. leto zapored poteka nacionalni teden prostovoljstva, ki je v prvi vrsti namenjen vlogi prostovoljstva v naši družbi. Predsednik države Borut Pahor je dopoldne v veliki dvorani predsedniške palače priredil sprejem ob podelitvi državne nagrade in priznanj na področju prostovoljstva za leto 2020. Prejemnica najvišjega državnega priznanja za izjemne dosežke na področju prostovoljstva za leto 2020 je novomeščanka Rosca Šonc. Gre za najvišja državna priznanja za izjemne dosežke na področju prostovoljstva, njegove promocije in razvoja, ki jih prostovoljkam, prostovoljcem oziroma prostovoljskim organizacijam vsako leto podeli Odbor Republike Slovenije za podelitev državnih priznanj na področju prostovoljstva. Dostikrat se rezultati prostovoljstva ne vidijo. Mestoma ja, dostikrat pa ne. Povezani so z ljubeznijo do tistega, ki ima skrbi, strahove, tesnobe. In zato ocenjujem, da je v naši državi zelo veliko dobrote, ki jo odražajo prav prostovoljci, je še dodal Pahor. Šončevi prejemnici najvišjega državnega priznanja za izjemne dosežke na področju prostovoljstva je prostovoljstvo način življenja, ki mu je predana z vsem srcem. Prostovoljci smo ljudje, ki jim je skrb za sočloveka poslanstvo in nam ni težko deliti svoje znanje in čas, pa tudi del srca pomoči potrebnim. Rošca Šonc že od leta 2005 vodi zelo uspešen program Starejši za starejše, ki omogoča bolj kakovostno in neodvisno življenje starejših. V 16 letih obstoja se je v program vključilo skoraj 198 tisoč starejših in prek 5500 prostovoljcev. Državno priznanje za področje prostovoljstva za leto 2020 je prejela tudi Cveta Jazbec. Kot prostovoljka v občini Sevnica na področju turizma deluje več kot 20 let. Glasbeni program so oblikovali člani trobilnega kvinteta policijskega orkestra. V tednu, ko častimo prostovoljstvo, se podeljuje tudi druge prostovoljske nazive. Tako je občina Ivančna Gorica prvič prejela priznanje v kategoriji Prostovoljstvo prijazna občina. Rošci Šonc čestitamo tudi v našem uredništvu. Hvala za pozornost, naredite si lep večer, jutri 15 pred 19, pa znova vabljeni v našo družbo.